Spomnim se, da smo glih kleka zdaj le mi dva sediva v teli srednji tretjini. Ko smo začeli drsati, smo dobili neke take lesene stole, ko smo se v bistvu držali pa delali neke tele kroge. Pol tist, ki je to nekako osvojil, se je preselil tole tretjino zadi. Smo potem tam se učili drsati, pol kasneje. Kar se tega treninga tiče, smo igrali vedno počes. Role smo vrata odprli, koliko so zdaj odprta in gol je bil, če si pač pak spravil čez bando, oziroma čez ta rob. Imeli smo kar dosti problemov, ampak nam je nekako uspelo to tono. V bistvu vzrok je bil ati. On je hodil še pred mojim rojstvom na hokej. Je res navdušenec, ljubitelj hokeja. In je govoril, da če bo imel sina, bo igral hokej. In tako me je v bistvu pripeljal v halo Tivoli. In od takrat praktično do danes sem tukaj treniral, igral. Vzornik je bil pa potem Igor Beribak. Ga res spoštujem. Bil je tudi moj kapetan, ko sem začenil članski hokej. Tako da on je bil tisti prvi vzornik, ko sem spremljal gor z tribune. V bistvu zdaj pa članski hokej, pač sta ta leta pri Olimpiji in pa reprezentanca. Imeli smo zelo lepe uspehe in na klubski ravni in pa tudi seveda reprezentančne. Te spomini bojo vedno ostali, rad se spominjam vseh teh tekem, tekmovanj, tako da mislim, da je to tono. V bistvu, kar se tiče reprezentance, sigurno Vojens. Takrat se nam je uspelo vrstiti prvič na olimpijske igre. Vedno smo pač poslušali nekako, da je to ne mogoče, itak ne bo ratal, ampak fantje in cel strokovni štab smo verjeli v to, vse je bilo tako začrtan. In tisti je bil res tak, res nor občutek, da nam je to uspelo. Isto potem v Minsku, ko smo se ta drugič sred Belorusije premagali njih, res tak nor feeling. Kar se pa klubske ravni tiče, pa sigurno tista zgodba 2007-2008, ko nam je ratal prideti v finale. Nažalost smo potem zgubili vse skupaj za zeleno mizo, ampak tako pač je v športu. Pa tudi sezona Alpske lige, kjer smo osvojili trojno krono, smo se s 3-1 vrnili in v bistvu obrnili serijo, je tudi nepozabno. Ja, pač vsi pa tako radi rečemo, da nam bije zeleno srce. Zelena barva je tista sveta za nas. Jaz sem pač še iz tistih časov, ki je bilo res tisto rivalstvo Olimpije, Jesenice, od mehnih nog pa do konca karijere praktično. To smo se skozi pač bockali za tisto prvo mesto. Vedno je bil finale Olimpije, Jesenice, nič drugega. Pač z izjemo dveh sezon potem, ker je bila tista Slavija. Pa zdaj je okay, na koncu Triglav, ampak drugače ko overall, če pogledamo vedno Olimpije, Jesenice. In vaš pač tist, ki si rečeš Olimpija, vedno bo ostala v srcu, vsi te spomini. Rad sem prihajal v Tivoli, zato sem tukaj toliko časa vztrajal. Rad imam ta šport in seveda tudi te navijače. Mislim, da brez njih bi bil res dolg čas igrati. Spoh tisto sezono, ker je bila korona, ko so bile prazne tribune, je bila v bistvu muka. No. Tam igraš, vsaj slišaš samega sebe, vse te igralce, nobenega navijanja, tako da res je feeling, ko imaš polno dvorano, ko zadrsaš iz garderobe, pa vidiš vso to množico, ko zate navija, to so v bistvu te občutki, pa te spomini, ko v bistvu za njih garaš celo kariero. Ja, siguran je to razlika, ampak tako overall, ko gledaš pač celoti, še zmeraj isto, še zmeraj hokej, še zmeraj tekma. Sem bil pa zelo ponosen vedno igrati za reprezentanco, za svojo državo. Mislim, da smo imeli odlične rezultate. Fantje smo vedno skup držali, nikoli ni bilo nekega kreganja ali pa kazanja s prstom. Tako da, kar se tiče v bistvu razlike, reprezentanco je vse en tist višji nivo, sploh A skupina, no. Tam se vidi,
da na začetku, ko štartaš turnir, v bistvu je najtežji, potem, ko se malo navadaš na hitrost, na vse skupaj, proti koncu turnirja je mečkan lažji, ampak vseeno, tiste hokej na nivoju. Zdaj se pač vidi tista razlika med klubskim hokejem pa med reprezentančnim. V bistvu to, ko so že prej obljeno olimpijske igre, ta vojen, da se nam je to uspel uvrstiti in pa same olimpijske igre, da vidiš, kako to dejansko zgleda. Valjda vedno so spremljali to samo po televiziji, tako pa dejansko si pol tam, ne, vidiš, kako vse skupaj poteka, vsi NHL-ovci, vsi najboljši igralci na svetu so bili takrat tam, videl si jih takole v civilu, kako so oni pripravljajo, kakšne treninge imajo oni in to je bilo tako zelo zanimiva izkušnja. Pa tudi najlepše je bilo to, da nismo bili tam samo kot neka številka, ampak smo dejansko nanizali zelo odličen rezultat. Pa tudi 2012, kar se pa hokeja tiče, mi bo tudi ostalo spominu, ker smo bili zelo zdesetkani tukaj v četrtfinalu proti Albi z Bohom, tretjim golmanom v golu in nam je res uspel orang podvig se vrstiti potem v polfinale. Navijači do zadnjega kotička vse zaseden, tako da res lepi spomini. Ja, včasih smo se tako s soigralci malo pošalili, da v bistvu avgusta živimo kar v hali, ne? Ker vedno so bili nekako treningi tako narejeni, da sta bila dvakrat na dan zraven še suhi, tako da sem večinoma časa preživel tukaj, mogoče doma malo kosil pojedel, pa se spočil, pa sem bil nazaj kle. Drugače, kar se tiče pa tako celotne hale, tako v dozuni se ni glih veliko spremenil, no. Notar so malo, bi rekel, da je bil nekak facelift narejen, ni več stojišč, to se mi zdi, da je ta glavna sprememba, pa zdaj, če zadnja leta so spremenili malo bando, tale pleksi, prenovili garderobe, ampak mislim, da tist načrt, ki je bil takrat narejen za celotno prenovo, da bi bilo tukaj vse okrog in okrog tribuna, pa tudi garderobe od zadi za to drugo tribuno za zahodno, ja. Mislim, da bi bilo to zelo lepo enkrat videti, da bi se to dejansko zgodilo. Ja, pač tukaj dejansko od avgusta do nekje recimo maja si v bistvu samo tukaj. En dan na teden imaš nekak frej, ostalo si pa pač garderobi ali pa na avtobusu, se voziš na te tekme. Potem pač po sezoni je pa nekako imaš čas zase, veliko več tega prostega časa. Zelo rad sem ga preživel na morju, večinoma časa sem bil tam, kar se tiče teh počitanc, treniral tam. Nekako morje mi pomeni tisto svobodo, no, mer, ko priješ tja, se v bistvu življenje kar malo tako ustav. Tukaj v Ljubljani je skos nekaj, no, skos je nekaj na hiter, življenje je tako, da se nekaj skos modi, skos imaš nekaj za narest, tam pa ne, tam imaš pa praktično vse na off, nekako svoj ritem, kakor ti paše, klima mi zelo ustreza. Drugač pa tako tudi kajtanje, ja, te adrenalinski športi so mi zelo všeč. Nekako se tam tako ful sprostim, uživam v temu. Sam sabo sem tam, neskončnost morja in to mi res ustreza. Ja, mislim, glede na to, da sem zdaj 36 let bil v temu, bom sigurno ostal povezan s športom, tudi na svoje otroke, probam to čim več preusmeriti, da se čim več gibajo, da spoznavajo nove stvari. Tako da rad imam praktično vse, kar je povezan s športom. Hodimo v hribe, na kolo, s tamalim probam, pač zdaj, ko je malo starejši, kar se da, da mu vse to predstavim. Tako da za naprej pa v bistvu nekako bi si zdaj vzel neko pauzo, tako da te stvari, ki so me zanimale tekom karijere, pa nisem imel toliko časa se temu posvetati, bomo zdaj imel več časa, bom probal pač to, kar sem se premalo učil, malo več temu posvetati, pa bomo pa videli, a bo ratal ali ne. Ja, v prvi vrsti bi se jim seveda najbolj rad zahvalil za vso to podporo čez vsa ta leta. V najlepših trenutkih in pa tudi v najtežjih so nas vedno bodrili z tribune. Tako da upam, želim si, da bi šlo čim več 2. oktobra na to zaključno slovesnost, da se skupaj poslovimo in pa seveda, da
v čim večjem številu še naprej hodijo na hokej. Tudi fantje si zaslužijo v garajo in, kot sem že prej omenil, velika razlika, igraš pred prazno pa polno tribuno. Polna tribuna ti da še tist delček več energije, še več hočeš pokazati na ledu in to so pač užitki vsakega športnika.